Dobar dan in lepo pozdravljeni v energijski napovedi dneva. Z vami sem Andreja, četrtek, 20. januar je odličen dan z luno v levu, ki ob treh preide v znamenje device ob treh popovdne. Ponoči je sonce že prešlo v znamenje vodnarja, kar bo podprlo vaš navdih in občutek svobode in svetlobe, se bo začel krepiti, vse bolj dolgi dnevi bodo aktivirali optimizem in notranjo moč, da boste začeli čutiti svoje globlje želje in energijo ter upanje, da se začnejo stvari obračati na bolje. Najmočnejši vpliv boste čutili levi, device, kozorogi in vodnari. Pa srečno!